Sindikati o kadrovanju nekdanjega župana Kanglerja. Almond po prevzemu Avstrijcev nadaljuje proizvodnjo. Dan brez cigarete, priložnost za opustitev kajenja. Dober večer. Mariborski podžupan v funkciji župana danes ni podpisal akta o sistematizaciji delovnih mest v mestni upravi Mariborske občine. Akt se sicer zdi sporen sindikatu občinskih delavcev in mariborskemu SD-ju, saj ni usklajen z zakonodajo in socialnimi partnerji. Predvideva prikrito napredovanje in povečuje število zaposlenih v upravi. Podžupan Mikl pričakuje, da bodo kompromis dosegli v 2 tednih, sindikat pa zahteva zakonitost in pojasnitev vseh sprememb sistematizacije. Čeprav je podžupan v funkciji župana še včeraj napovedoval, da bo podpisal sporen akt o sistematizaciji delovnih mest, je danes po napovedanih odzivih Mariborske SD in hišnega sindikata sporočil, da tega ne bo storil. Bolj želim, da pride do popolnega dogovora tako na sindikalni strani, kot tudi na strani, se pravi na strani, na naši strani. K nepodpisu akta sistematizacije, ki do konca leta predvideva tudi 16 novih zaposlitev in številna napredovanja, ga pozivajo tudi mariborski socialni demokrati. Podpis naj bi po njihovem mnenju bil v nasprotju z njegovimi pristojnostmi, opravlja namreč lahko samo nujne naloge. Po njegovem mnenju naj se s tem ukvarja novo izvoljeni župan. Če želi gospod Mikl svojo funkcijo opravljati odgovorno, naj se vzdrži vseh ravnanj, ki bodo v mestu povzročali nove konflikte in za katera nima ustreznih soglasij. Sindikat delavcev mestne uprave Mariborske občine je sicer Mikla že 6-krat pozval, naj akt pripravijo v skladu z veljavno zakonodajo in jim ga z obrazložitvijo predajo v obravnavo, česar pa Mikl ni storil. Upajo, da bo pri novem predlogu drugače. Če bo vodstvo mestne uprave pripravilo predlog akta na način, kot to zahteva zakon in kot je bilo 6-krat pisno opozorjeno, bomo sodelovali. Mikl sicer pričakuje, da bi v roku 2 tednov s hišnim sindikatom vendarle sedli za skupno mizo. Ta se bo sicer v nadaljnih postopkih odločal na jutrišnjem izvršnem zboru. Avstrijsko podjetje Alomero, ki je julija lani prevzelo propadli Almond, danes uspešno nadaljuje proizvodnjo. Trenutno je zaposlenih 69 delavcev, novi lastnik pa računa, da bo v prihodnjih letih lahko delo dobilo še skoraj 100 ljudi. Takole nas danes vodja proizvodnje popelje na ogled tovarne, ki jo je konec julija lani od propadlega Almonta v najem vzel avstrijski Alomero. 69 nekdanjih Almontovih delavcev je dobilo drugo priložnost. Začetka smo bili skeptični, zdaj pa vse super. Nimamo dobenih nekih pripomb na njega, nič, delo teče, dobava je, delo je, vse je v normalnem teku. Ja. Izbirali smo nekaj po tistih po izkušnjah, po pridnosti, za vse nažalost ni bilo, ne, in da smo izbrali pač ta boljše, da lahko nadaljujemo s tem delom, ko smo ga začeli. Plače so redne, naročila tudi. Proizvodnja je z novim lastnikom ostala podobna in teče nemoteno. Zdaj delamo približno iste zadeve, kot smo delali prej. Ne. To gre za okna, vrata, fasade. A nadaljevati s proizvodnjo je bilo vse prej kot lahko, danes pripoveduje namestnica direktorja. Slovenski gradbeni sektor je na kolenih. Treba je bilo najti nove kupce na tujih trgih. Trenutno 90% prodaje izvozimo na tuje trge, predvsem v Avstrijo, Nemčijo in Švico. Avstrijski partner je slovenskimi delavci zadovoljen, zato že načrtuje, da bi prihodnje leto, ko se pogodba o najemu izteče, proizvodnjo opremo odkupil. Stečajni postopek trenutno ne ovira poslovanja podjetja Alomero. Edin faktor je, da bi pač v okviru stečajnega postopka te dražbe potekale hitreje, da se lahko vključimo v ta postopek in si zagotovimo neko stabilnost. A predvsem od uspeha pridobivanja novih kupcev bo odvisen tudi obseg proizvodnje. Če se bodo uresničile optimistične napovedi vodstva, bi se ta lahko povečala že v nekaj letih. Delo pa naj bi dobilo vsaj še 80 ljudi. Mariborsko zreško podjetje Svatikomet z več kot 1100 zaposlenimi zapušča dolgoletni direktor Aleš Mikeln. Natančnih razlogov za odhod iz uspešnega podjetja, ki je lani ustvarilo dobrih 78 milijonov evrov prihodkov od prodaje in ki ima zadnja leta dobiček, Mikeln ni navedel. Neuradno pa je vzrok tudi dejstvo, da že dobro leto išče primernega kupca oziroma strateškega partnerja. Lastnica Avtotehna želi namreč tudi zaradi svojih finančnih težav Svatikomet prodati najboljšemu ponudniku.
Odhajam sporazumno zaradi razhajanj z lastniki glede pogledov prihodnje, je bil kratek Mikeln, ki Svati Komet po skoraj 8 letih zapušča v dobri kondiciji. Leta 2011 so beležili 1,8 milijona evrov dobička, lanskoletnih rezultatov pa še ne želi razkriti. Poslovno leto 2012 je bilo nekako toplo hladno, torej odličnih prvih 7 mesecev poslovanja in precej slabih zadnjih 5 mesecev poslovanja. Številke so pozitivne, o okvirih pa ne bi želel govoriti. Kot tudi ne želi govoriti o procesu prodaje, ki neuspešno poteka že dobro leto. 100-odstotna lastnica Svati Kometa je Avtotehna, ki ga, kljub temu, da nese zlata jajca, želi prodati. Neuradno tudi zato, ker se je sama znašla v rdečih številkah. Prodaja je obstala verjetno zaradi tega, ker so bila pričakovanja na eni strani in ponudbe na drugi strani tako različne, da se niso mogli uskladiti. Pa je bilo takšno zanimanje iz tujine, vemo, da na domačem trgu bi težko iskali takšnega strateškega partnerja? V Sloveniji ni strateškega partnerja za Svati Komet, v tujini pa jih je kar nekaj in bilo je takšno zanimanje. O tem, kje se je zalomilo, čeprav naj bi za odkup Svati Kometa prejeli 6 nezavezujočih ponud, pa ne želijo govoriti tudi v Avtotehni. A dejstvo je, da se jim s prodajo mudi. Skupina Avtotehna je leto 2011 končala s 3 milijoni evrov čiste izgube. Bremeni pa jih kar 130 milijonov evrov finančnih obveznosti, od tega 92 milijonov evrov kratkoročnih. Lani pa se je zadolžena skupina Avtotehna pri bankah povečala še za slabe 2 milijona evrov. Gre torej za še eno zgodbo o izčrpavanju, v kateri pa je ponovno usoda več kot 1000 delavcev. Elektro Maribor je poslovno leto 2012 končal pozitivno, natančne številke bodo znane marca. Za družbo je precej nemirno leto. Poplave in zgodnje močno sneženje so ji povzročile za več 10.000 evrov škode na infrastrukturi. Slabe gospodarske razmere pa močno vplivajo na trg električne energije. Vseeno jim je v podjetju uspelo zagotoviti okoli 5 milijonov evrov za posodobitve omrežja. Njihove končne porabnike pa zanima predvsem, kakšni bodo odslej zneski na položnicah. Elektro Maribor je lani zabeležil upad porabe elektrike, pri gospodinstvih za skoraj 2%, pri poslovnih odjemalcih nekoliko manj. Na manjšo porabo je vplival predvsem obseg gospodarske rasti, po drugi strani pa tudi večja ozaveščenost posameznikov. Kupujemo recimo varčne žarnice, kupujemo varčne aparate, kadar pač do tega prihaja. Tudi v lokalnih skupnostih se prenavlja razsvetljave, tudi v podjetjih je vedno večja pozornost posvečena ukrepom učinkovite rabe energije. Na Štajerskem je opaziti tudi večji prehod na obnovljive vire kot drugod po Sloveniji. Se pa v družbi srečujejo tudi z odhajanjem porabnikov k drugim dobaviteljem. V lanskem letu smo na račun tega, da imamo pač zdaj malo večjo konkurenco na področju prodaje električne energije gospodinstvom, izgubili nekje okrog 9000 kupcev v celem letu. Skupno so doslej izgubili okoli 8% kupcev, a se je upad sedaj ustavil. Odjemalci so medtem zdaj že sami opazili, da je njihov račun za električno energijo sestavljen iz več elementov. Poraba električne energije je samo eden od njih in zelo pomembno, ali pa vedno pomembnejši, je pravzaprav tisti delež, ki je odvisno od moči varovalke, ki je odvisno od prispevkov, ki se plačujejo iz cene električne energije. Zaradi višjega prispevka za obnovljive vire energije, ki ga bomo začeli plačevati s 1. februarjem, bodo zneski na položnicah, ne glede na dobavitelja elektrike, višji. Pri tistih manjših, ki imajo manjšo priključno moč, nekje okrog 14 evrov na leto, pri tistih nekoliko večjih pa tudi do 50, poprečju je to nekje 35 evrov na letni ravni pri računih za električno energijo. Sicer pa pri Energiji Plus napovedujejo pocenitev elektrike. V tem trenutku kaže na to, da bi lahko za nekaj odstotkov, tu nekje med 2 in 5% znižali že v tem letu, medtem ko za naslednje leto nekje med 5 in 8. Prve pocenitve načrtujejo že v prihodnjih 3 mesecih, nižje cene pa bodo veljale tudi za kupce paketov. Veljavnost vinjet za leto 2012 svetlo-zelene barve se danes izteka in uporabniki slovenskih avtocest in hitrih cest bodo morali od petka na vetrobranskih steklih imeti prilepljeno vinjeto za tekoče leto, ki je modro-zelene barve. Cestninski nadzorniki Darsa bodo v prihodnjih dneh izvajali poostren nadzor nad uporabo vinjet. Program socialne kuhinje se iz gostilne Taborka seli na novo lokacijo. Že jutri bodo tako obroke delili na Dvoržakovi ulici 14 v prostorih nekdanje Pande, kjer pred odprtjem čakajo le še na nekaj opreme.
Eden ključnih razlogov za selitev, tako direktor doma pod Gorco, je ta, da so prisluhnili željam uporabnikov socialne kuhinje, da se ta preseli bliže centru mesta. Drugi razlog je tudi ekonomske narave, najemnina sedanjega lokala je dosti višja kot pa najemnina lokala, ki ga sedaj jemljemo v najem, tako da jaz mislim, da bomo vsi skupaj bolj zadovoljni na novi lokaciji. Tudi ob dejstvu, da je prostor večji in veliko svetlejši in če so lani začeli 450 obroki, jih danes dnevno razdelijo med 550 in 600. Bojim pa se, da bo letošnji proračun oklestil stroške. Po predvidenem proračunu je 300 tisoč evrov, to je za približno 14-16% manj kot v lanskem letu. A kot pravi, bodo vsekakor poskrbeli, da iz socialne kuhinje nihče ne bo odšel lačen. Tudi mi delujemo družbeno koristno, tako da lahko nekaj, en del majhen del stroška tudi mi prenesemo na svoje ramena. Če bo ta razlika občutna, pa se bodo, tako Cojhter, pogovorili z občino in centrom za socialno delo. Mesečno jih sedaj socialna kuhinja stane okoli 30 tisoč evrov. V Sloveniji kadi skoraj pol milijona ljudi. 3000 jih letno zaradi kajenja tudi umre. Ob današnjem dnevu brez cigarete strokovnjaki opozarjajo, da se ljudje še vedno premalo zavedamo posledic uporabe tobaka. Je najpogostejši razlog za prezgodnjo smrt, ki jo lahko preprečimo. Rak na pljučih, bolezni srca, ožilja in dihal, motnje erekcije. Zmanjšana plodnost pri ženskah, pri kajenju v nosečnosti pa nizka porodna teža otroka in prezgodnji porod. Zmotno je navodilo, da naj zmanjšajo število cigaret. S tem ravno tako še kar naprej škodijo plodu in pa tudi sebi. Slovenci v povprečju vsak dan pokadijo skoraj 16 cigaret, kadivci pa pri nas umirajo kar 15 let prej kot nekadivci. Danes je dan brez cigarete, pa me zanima, če boste ugasnili cigareto. Malo še, pa bom. Zakaj kadite? Ob kavici pa še čik, ne? Ne moreš kavice brez čika. Mene osebno ne motijo, spoh, ker je ta zakon, da se ne kadi v prostorih, tako da nimam nič proti njim. Delež kadivcev se v Sloveniji sicer znižuje, vendar ne med mladino. Kadi namreč kar četrtina mladostnikov. Kljub vse višjim davkom na tobačne izdelke, pa so pri nas cene cigaret še vedno najnižje v Evropi. Če se za 10% zviša cena tobačnega izdelka, lahko pričakujemo, da bo nekje 5-8% nižja prevalenca med mladimi. Lovšetova opozarja tudi na uporabo vse bolj priljubljenih elektronskih cigaret. Raziskave namreč še niso potrdile, da gre za zdrav nadomestek. Po evropski direktivi bodo na cigaretnih škatlicah kmalu tudi nazorne slike o škodljivosti kajanja. Zdravnika Andreja Žmavca so na celjskem okrajnem sodišču danes obsodili na pogojno kazen eno leto zapora s preizkusno dobo 2 let, ker je za lastno zdravljenje neupravičeno porabil več kot 3600 ampul zdravila Dolantin. Zdravstvenemu domu Celje mora poravnati tudi škodo dobrih 7000 evrov. Zdravnikov zagovornik je na razsodbo že napovedal pritožbo. Sledi še drugo domače dogajanje. Državni zbor je opravil razpravo o spremembah referendumske zakonodaje, ki predvidevajo zaostritev pogojev za vložitev pobude za referendum. Vložila jih je koalicija, v kateri pa ni več državljanske liste. Glede na predlog bi bilo za vložitev pobude treba vložiti 5000 na upravni enoti overjenih podpisov, po sedanji zakonodaji pa je dovolj 2500 neoverjenih podpisov. Včeraj so podporo spremembam referendumske zakonodaje izrazile številne skupine in organizacije. Danes pa se je pred parlamentom zbrala skupina okoli 30 državljanov na čelu z Viljem Kovačičem, ki je z nagobčniki protestirala proti uvedbi predlagane zakonodaje. Prepričani so, da bi morala država zagotoviti olajšanje izražanja vseh državljanov, ne pa jih z metodami iz 19. stoletja obremenjevati in ovirati. Ob koncu seje se bodo poslanci seznanili z odstopoma ministra za pravosodje in javno upravo Senka Pličaniča in finančnega ministra Janeza Šuštršiča. Državljanska lista se je namreč pred dobrim tednom odločila, da bo zapustila vladno koalicijo. Predsednik vlade mora v 10 dneh sporočiti, kdo bo prevzel njuna resorja. Po nekaterih napovedih pa naj bi danes odstopil tudi poslanec SDS-a Branko Marinič, ki je bil pravnomočno obsojen zaradi goljufanja na izpitu iz nemščine. V Mariborski fotogaleriji Stolp do sredine februarja na ogled ponujajo črno-bele fotografije francoskega fotografa Žana Marka Karačija. V objektiv je ujel urbane prostore in mimoidoče, a s fotografij ni moč razbrati, kateri prostor si je izbral za kuliso.
Jean-Marc Karachi je sicer rojen v Tuniziji, že leta pa je njegov kraj bivanja Montpellier v Franciji. Ko je izgubil službo v avtomobilski industriji, si je zadal, da bo postal fotograf s polnim delovnim časom. Projekt Homo Urbanus Europeanus, evropski urbani človek, je po 31 evropskih prestolnicah nastajal 3 leta. Za koliso je zbral neizrazito lokalno podlago, kajti na nobeni fotografiji niso vidne te značilnosti raznih mest, na katerih bi se lahko jih prepoznali. Tukaj se je avtor odločil prav zaradi tega za črno-belo fotografijo, da se izogne vsem ostalim vplivom barve, ki je zelo močna govorica tudi. Pariz, Tirana, Riga, Budimpešta ali Ljubljana in druge prestolnice. Pa saj sploh ni pomembno, ki je fotografije posnel. V prvem planu je namreč človeška figura, urbano bitje, kot jo poimenuje Karači sam. Ko se sprehodimo po razstavi, imam občutek, da so fotografije zrežirane. Ampak sam pravi, da ne, da je ure in ure stal na teh pozicijah, dokler ni naredil zadovoljivega posnetka. Karačijeva figura deluje majhna in osamljena, kot izgubljena med visokimi hišami, fasadami in drugimi elementi urbanega prostora. Z fotografij se pa vidi, da pravzaprav ni osamljena, ampak hiti nekam, kot hitimo vsi v sodobni družbi. Razstava po umetniški plati združuje evropske prestolnice in pušča sporočilo njihovim meščanom, da se morajo za trenutek ustaviti in zazreti v lepote svojega mesta. Nuša Rajher in Filip Flisar sta postala športnika Maribora za leto 2012. Na prireditvi v dvorani Tabor, ki je bila že 40. po vrsti, so podelili še številna druga priznanja. V srednjem delu mariborskega športnika leta 2012 so podelili priznanje v 11 kategorijah. Solidno obiskano prireditev so najbolj zaznamovali najboljši posamezniki, ki za razliko od nogometaša Tavareša, ki je bil drugi, tekmujejo v individualnih športih. Vedno me prehitijo ponavadi tenisačice, pač jaz mislim vseeno, da je to težko naše rezultate tako ovrednotiti, kdo je boljši, kdo ne. Jaz mislim, da se vsi trudimo, pa da bi mogli vsi dobiti iste pokale. Jaz tako rečem, da sem vsekakor zadovoljna, da sem pač dobila to priznanje. Tako da jaz bom v naslednje leto delala še dalje. Upam, da se poškodba čim prej sanira in da lahko grem svoj stari ritem. Yeah, I'm very happy because this was recognized my job in the field. I want to say thank you for everyone. Thank you God and thank you for all the players who play with me because without them I cannot get this premier. V redu je, če tudi drugi opazijo, je to uspeh, da te nekako potem nagradijo, ampak to so še vedno samo spodbude in kako bi rekel, neke motivacije za naprej, ne smemo počivati na lovorikah. To je najslabše, kaj se tako zgodi športnika. Ker so zimska tekmovanja v polnem pogonu, je na prireditvi manjkal prvi mariborski športnik, Filip Flisar, ki je bil lani tretji in ki je bil še eden izmed 10 prejemnikov Cizljeve plakete. Sicer pa bi lahko za letošnji izbor dejali, na vrhu malo novega. Ponavljale so se stare zgodbe, naslov so ubranile odbojkarice, nogometaš in Darko Milanič, trener slednjih. Med ekipnimi individualnimi panogami so bili najboljši keglači. Prvič so nagradili invalide, najboljša sta postala Danica Padežnik in Marko Došler. Med tiste, ki jih bomo v prihodnje videvali na tovrstnih prireditvah, uvrščamo tekvondoistko Urško Gazvodo ter jadravca Luko Žana Zelka, ki sta zmagala v kategoriji perspektivnih športnikov. Njuju bodo lahko kmalo nadomestili športniki osnovne šole Tabor 1, kjer imajo najuspešnejše šolsko športno društvo. Zunanja ministra Slovenije in Hrvaške, Karl Rjavec in Vesna Pusic, sta še sinoči v Bruslju dogovorila o pospešenem reševanju problema Ljubljanske banke Zagreb. Znova se bosta sešla čez teden dni skupaj s finančnima strokovnjakoma in še februarja skušala doseči dogovor, ki bi omogočil pravočasno ratifikacijo hrvaške pristopne pogodbe. Ozrimo pa se še kam dlje na tuje. Po navedbah sirskih oblasti naj bi bila izraelska letala včeraj vdrla v sirski zračni prostor in bombardirala raziskovalni center v bližini libanonske meje. Ob tem sta bila po poročanju sirske televizije ubita 2 človeka, 5 pa ranjenih. Drugi viri poroča, da so izraelska letala napadla sirski vojaški konvoj s protiletalskimi sistemi namenjen libanonskemu gibanju Hezbolah. Rusija je izraelski vdor že ostro obsodila.
V Grčiji zaradi znižanja plač stavka zdravstveni delavci in delavci v javnem prevozu. Promet je predvsem v Atenah ohromljen, vozi tudi manj vlakov. Za 3 ure bodo delo prekinili tudi v javnih uradih. Sicer so 48-urno stavko začeli tudi vozniki trajektov in zdravniki koncesionarji. Ti sprejemajo le samo plačnike, saj zdravstvene blagajne že več kot 2 meseca niso prejeli plačila. V avstralskem mestu Brisbane se je iztiril potniški vlak in se zaletel v postajo. Ob tem je bilo laže ranjenih 14 potnikov. Policija vzrok nesreče še preiskuje. O železniški nesreči poročajo tudi iz Južnoafriške republike. V okolici Pretorije se je potniški vlak zaletel v vlak, ki je stal na tiru. Ranjenih je bilo okoli 200 ljudi, preiskava nesreče še poteka. Pek iz Feniksa se odločil izdelati torto s podobo slavne pevke Lady Gaga v naravni velikosti. Sam je sicer velik oboževalec te pevke. Torto je spekel še pred pevkinim koncertom v Feniksu, kjer se bo ustavila na svoji turneji po Severni Ameriki. Sprva bo precej jasno, zjutranjo meglo po nižinah. Temperature bodo od -5 do -0 stopinj Celzija, čez dan od 4 do 9. V noči na soboto bo v zahodni in osrednji Sloveniji začelo lahlo deževati. V soboto se bodo padavine okrepile in zajele vso državo. Meja sneženja se bo od severa spuščala in popoldne bo snežilo do nižin. V nedeljo bodo padavine ponehale, delno se bo razjasnilo. Zadnji dnevnik televizije Maribor letos januarja je bil to. Hvala za pozornost in nasvidenje.